En prav lep pozdrav. Letos mineva 30 let, odkar se je ustanovil krožek ročnih delov pod Korenu. Ta prvi je bil pri Ančniku, pri Medija Jožici, potem smo se preselili na gasilski dom. Vodja je bila Jožica, potem je bila Prašnikarjeva Marica, zdaj sta pa umetniški in tehnični vodja Sonja pa Ivica. Dajmo ploskati. Naše pridne roke, jih je pa tukaj polhan, ste pa videli, kaj so vse naredile. Tukaj imamo pa zdaj dva mlada glasbenika, Majo pa Lara, ki nam bo ta prvo zaigrala, ta prvo eno pesemco. Vsak eno, ne? Kako je moja teta Lojza govorila včasih, pa kaj je mislila. Jaz sem pa na pesemce pole napisala. Prav ulitje težkoče mi na srcu ležeja, za bena rečjo se pa troštat nadeja. Včasih sem z dečvami pri šrandico ostala, zdaj imam maža, da bo lahko ležalovala. Njega se denar enklena drži. Mo upajzelno vsak den, ki sproti skapni. Jamrat ni vredno in mislit na to, moraš tri že nasiti, če glih jih težko. Včasih ni denarja za masel sali, vsak den abdevo se pa vse potrpi. Je vse glih naumno, da tako govorim, se tama za vogom je z drugega da bim. Pri lepih besedah nam fletno boja. Vse slabe besede pa zabljene so. Časih sem pa jaz atrak. Poletje v otroštvu. Zjutra, preden den se zazari, vse nežet že pojeja klepi. Zvoda, ki je še velika rosa, se na seku reže vsaka kosa. Je sonce, rosa pa se šivo,
Gravel se je prevedil. Rde a vračajo lepu, da kmalo suh bo ta senu. Pretena rjuha smo apon na tla zgrnili, da bomo dobre jed mi zaužili. V koca v krapi, už kde leži deši, kocica nam žeja pa gasi. Pa ponov smo senu na veje naravnali, z bregov pred hlev ga pripeljali. Na ta se bo treba tvač tako, sa atja rekli, spoda voda teko bo. Starejši so se že domu odpravili, a troci smo na hlevu ležament pa stajili. Na senu cela noč nič nismo spali, se konceljne mru nam niso dali. Hleva vse nažeti nič več ni, so zbrinani zarašene breji. Mislim, da se vsak spominja rad, kako lepo je bil takrat. Ja. Jaz, ki sem bil tate, sem bil tudi tremo, pojo, kateri so sami znami okoli, nimam zdaj pa učenci igrajo, imamo pa spit.
lepa, zdaj razstava je otvorjena.